Druga Samuelova knjiga, 11. poglavje. In ko je preteklo leto, ob času, ko hodijo kralje ven na boj, pošle David Joaba in svoje hlapce z njim in vsega Izraela in opustošili so deželo Amonovih sinov in oblegali Rabo. David pa je ostal v Jeruzalemu. In zgodi se proti večeru, ko je vstal David iz postelje in se je sprehajal po strehi kraljeve hiše, da je videl strehe ženo, ki se je kopala. Žena pa je bila silno lepega lica. In David pošlje in praša po tisti ženi. In nekdo reče: ali ni Batseba, Eliamova hči, žena Hetejca Urija? In David pošlje tja sle in jo da pripeljati. In pride k njemu. In on je spal pri njej. In ko se je očistila svoje nečistote, se vrne v svojo hišo. In žena je spočela in pošlje ter oznani Davidu, rekoč: spočela sem. In David sporoči Joabu: pošlji mi Hitejca Urija. In Joab pošlje Urija k Davidu. In ko pride Urija k njemu, ga vpraša David, kako se godi Joabu in ljudstvu ter kako napreduje vojska. In David veli Uriju: pojdi dol v svojo hišo in umi si noge. In Urija odide iz kraljeve hiše in za njim pride kraljevo darilo. Toda Urija je spal pred vrati kraljeve hiše z vsemi hlapci svojega gospoda in ni šel dol v svojo hišo. In ko so povedali Davidu: Urija ni šel dol v svojo hišo, reče David Uriju: ali nisi prišel s pota? Zakaj nisi stopil dol v svojo hišo? Urija pa odgovori gospodu: skrinja in Izrael in Juda prebivajo v šotorih. In Joab, moj gospod, in hlapci mojega gospoda tabore na polju. In jaz naj bi šel v svojo hišo, da jem in pijem in spim pri svoji ženi. Kakor res živiš in kakor živi tvoja duša, tega ne storim. In David veli Uriju: ostani tu še danes, jutri te odpošljem. Tako je ostal Urija v Jeruzalemu tisti in naslednji dan. In David ga povabi, da bi jedel in pil pred njim, in ga opijani. Toda on gre zvečer ven leč na svoje ležišče s hlapci svojega gospoda in ni šel dol v svojo hišo. Zjutraj pa napiše David list Joabu in ga pošlje po Uriju, v list pa napiše takole: postavite Urija prvega tja, ker je bitka najhujša, in umaknite se od njega, da ga udarijo in umre. Ko je torej Joab obkolil mesto, postavi Urija na mesto, za katero je vedel, da so tam junaški možje. In možje planejo iz mesta in se bojujejo z Joabom in padejo nekateri iz ljudstva, iz Davidovih hlapcev, tudi Hetejec Urija umrje. Nato pošlje Joab in naznani Davidu vse, kar se je v boju pripetilo, in zapove sluh, rekoč: ko kralju dopoveš vse, kar se je v boju zgodilo, in boš videl, da se razsrdi in ti poreče, zakaj ste tako blizu pristopili k mestu, da se bojujete? Ali niste vedeli, da bodo z obzidja dol streljali? Kdo je ubil Abimeleka, Jerubbesetovega sina? Ali ni vrgla žena zgornjega mlinskega kamna nanj z obzidja, da je umrl v Tebezu? Zakaj ste pristopili tako blizu zidovja? Tedaj reci: tvoj hlapec, Hetejec Urija, je tudi mrtev. Šel je torej sel in pride in oznani Davidu vse, kar mu je sporočil Joab. In reče sel Davidu: možje so bili močnejši kakor mi in so planili nad nas na polje, mi pa smo jih potisnili nazaj do vhoda v mestna vrata. In strelci so streljali na tvoje hlapce z obzidja, da so umrli nekaterih kraljevih hlapcev in tvoj hlapec, Hetejec Urija, je tudi mrtev. David reče slu: reci Joabu, naj se ti ne zdi prehuda ta reč, zakaj meč požre zdaj tega, zdaj onega. Vztrajaj le v boju zoper mesto in ga razdeni. S tem ga ohrabri. Ko pa je slišala Urijeva žena, da je umrl Urija, njen mož, je žalovala po svojem soprogu. In ko je minilo žalovanje, pošlje David in jo vzame v svojo hišo
in je postala njegova žena in mu je rodila sina. Toda reč, ki jo je bil David storil, je bila huda v Gospodovih očeh.